Najprej vas bom blagoslovil, vse lepo. Zakaj držim tole knjigo v roki? Ta knjiga je bila povod, da sem se sploh pripravil za današnji dan. Zato težko, zelo težko temo, mojo življenjsko izkušnjo tudi in mojo 12-letni boj z psihiatričnimi zločini. Tale knjiga je napisana po navdihu Veliki Janezov evangelij, knjiga na vsa vprašanja. To je četrti del. Ta prav četrti del noter govori tudi o duševnem zdravju. Kaj je duša in kaj je namen človeštva, človeka, kako se razvije do božanstva. Veliki Janezov evangelij vsebuje 10 knjig, vsaka ima približno 450 knjig. 450 strani, se pravi okrog 4500 strani je. Sem to že enkrat prebral, vam priporočam, kdor hoče postati kralj velikega kraljestva, katerega koli ljudstva, je tukaj noter vse po Jezusovem nareku. Tok, da veste, kako se je začelo. Zdaj pa gremo na mojo izkušnjo na zaprtem oddelku psihiatrične bolnice, ne zdravilišča, zapomnite si ta izraz, psihiatrična bolnica. Duševno zdravje. Duševno zdravje je pa tako, ne? Duša je v srcu. V zelo majhni brdavički. Taka majhna tvorba brdavičke, to je tudi napisan po Jezusu v vojaku Blorberju. Na psihiatriji se pa zdravi z kemofarmakijo. Kemičnimi mamili na osnovi opijatov. Kar pomeni, da je noter heroin oziroma sredstvo, po katerih si po 14 dneh imanja zasvojen. Farmakija v grščini pomeni čarovništvo. In farmakija ima v logotipu tudi kačo. Ta kača je ista kača kot kača v raju. Na zaprti oddelek psihiatrije pridejo za sodno odločbo politični nasprotniki, aktualne stranke, vladajoče, ljudje, ki preveč vejo, ljudje, ki so odprtega duha, ljudje, ki so žrtve incestov, spolnih zlorab, ali pa so veliki znanstveniki inovacij, kot recimo avto na vodo v Ameriki, možaka razvijo in so ga zaprli na psihiatrijo, potem pa ubili. Gremo malo nazaj, tam še eno vprašanje imam za odgovor na slajdu, da nam kaj izpustil. Je zelo veliko stvari, bodite pozorni. Aha, to smo povedali, ja. Kako se rešiti psihiatričnih mamil? Gremo najprej na duševno zdravje, no? Da vam to razjasnem. Duševno zdravje izvira iz čustvovanja in izvira iz srca. In imamo zakon o duševnem zdravju v Sloveniji. Zakon o duševnem zdravju, ZDZDR, ki je bil sprejet 2008, 23. julija. Duša je v srcu, psihiatrične bolnice pa zdravijo možgane. A vidite to, kakšen zločin se dogaja na slovenski psihiatriji. Duševno zdravje. Duševno zdravje pomeni, da ne lažeš, da ne kradeš, da ne preklinjaš, da ne žališ Boga, da nisi pohlepen, da nimaš napuha, da spoštuješ 10 Božjih zapovedi in vse te devijacije oziroma odkloni od Božjega reda so duševne bolezni. Kar se dogaja na psihiatriji, je pa kemična lobotomija, po slovensko brisanje delčka možganov ali večjega dela možganov oziroma kemično stapljanje, uničenje do takšne stopnje, da te za 30% naredijo invalide. Da spiš po 12 do 16 ur na dan. Da si neploden,
da si bled, da nimaš belih krvnih krvničk, da imaš poškodbe ledvic, da imaš poškodbe želodca, da se ne moreš spomniti, kako se reče predmetu, s katerim ješ juho, kar se je meni zgodil, da ne veš, kako se reče žlici. Takšno kemično lobotomijo so meni izvajali 20. Doktor Žmitek v psihiatrični mučilnici Begunje, še zdaj je gor. Moji možgani so funkcionirali tako, da sem slišal pokanje kot radensko v mojih možganih. Spomin je pol leta rabo, da sem se sestavil. Brez Božje pomoči in brez molitev jaz sigurno ne bi bil danes več pri zdravi pameti. Še stranski učinki so suha koža, neobčutljivost živcev na dotikanje, hrkanje, slinjenje, debelost v enem mesecu za 4 do 8 kg. Skratka, oni te naredijo tam dojansko spačka. Če se let da, ti naredijo trajno poškodbo na možganih. Večino jim to uspe. Meni po Božji milosti jim ni uspelo do konca me uničiti. S tem, da sem rabo potem ene 2-3 mesece, da so se moje možgani obnovili z sledečimi sredstvi. Gobe sem jedel, ki so podobni obliki kot po duhu, po svetu z očetom, z Bogom, s stvarnikom. Mi je rekel, jej gobe, jej orehe, ki so v obliki možganov, jej dobro misel, ki je organo, za dobre misli, in jej sivo glino, da boš iz sebe strupe spravil. To nisem nikjer probral, to je meni sam duh povedal in jaz sem po enem, dveh mesecih že bil dokaj očiščen iz tega. S tem, da sem se mogel znebiti zasvojenosti, ker sem noter opijati. Zato v teh tabletih piše, da te tablete, kdorkoli že pride na psihiatrijo, vedite, da je tam na enem tabletu 30 do 50 stranskih učinkov. In tablete so narejeni tako, da če 14 dni poješ, da si zasvojen. In če greš dol v trenutku, padeš v delirij. In zato tukaj piše. Zdravila ne prenehajte jemati, če se ne posvetujete z zdravnikom. Dejansko vam bo to potem tudi dr. Bregin povedal. Jaz sem potem šel dol tako, da sem vsak teden zmanjšal za 0,5 mg, in po enih iz 3 mg sem prišel po 6 tednih na 0,5 mg in potem sem samo še četrtinko vzel in potem nisem več jedel. Tako sem počasi navadil telo, da sem šel dol. Nujno morate se stopiti dol iz teh tablet. Počasi, ker drugače vas bojo peljali nazaj na psihiatrijo. Tako zvito in tako hinavsko so te tablete narejene. Noter so te zdravniki, pravi čarovniki, pravi sugestitorji, oziroma oni ti rečejo, vi ste bolan, vi se boste mogli zdraviti cel življenje. Zdravijo pa možgane, ne srca. Zakon je podlaga za duševno zdravje. Ne za možgansko zdravljenje. Oni sploh ne vejo, da je duša v srcu. Oni mislijo, da je, ne vem kaj mislijo. Skratka, gre za čarovniško operacijo na psihiatriji, za krajo duše, in za največji možen zločin. Jaz sem bil 2010 zaprt noter. Oziroma 2015 sem bil zaprt za veleposlanikom, sodnim tolmačem za 5 tujih jezikov, bil je veleposlanik v Vatikanu in potem v Madridu. Peter Rebec. Zaprt sem bil za doktorjem strojništva, Klemen Oblak. Zaprt sem bil jaz kot predsednik stranke, ene izven parlamentarne stranke enakopravnih dežel. Zaprt je bil noter bivši policist, v penzionu in zaprt je bil bivši osebni varnostnik kot bivšega predsednika države. Sliko, to je pa kar fajna druščina visoko inteligentnih ljudi. Tako da ne misliti, da so na psihiatriji blazneži, zato ker stopna med norcem in genijem je v stopni vašega razumevanja. Tako da vam ne, če bomo, ko bomo mi osvobodili psihiatrije, bomo zelo veliko inteligentnih, najmodrejših šamanov dobil ven, ljudi, ki veliko vejo in skratka dogajajo se takšne zločini na psihiatriji, kot jih izvajal Mengele. Dobro, duša smo povedali, kje je, vemo, kaj je duševno zdravje, oni pa zdravijo psihiatrične bolezni, ki so pa itak izmišljene. Bipolarna motnja je izmišljena
fraza. Kompulzivna, eksplozivna motnja je izmišljena fraza. Oni si izmišljujejo fraze zato, da ti dajo tablete, za katerimi te zasvojijo, in tako močno, da gre duša izven telesa. Pri meni se je to zgodilo. Na Haldolu ljudje delajo samomore, na Risperdalu si trajno neplodne, kar so delali že nacisti. Takrat so delali, v Nemčiji so to delali, ali so jih kar zaplinili, oziroma so jim predlagali, da se jih naredi neplodne za operacijo. Danes operacije ni več potrebno, oni to naredijo kemično s tabletami. To je, smo povedali, gremo zdaj na mojo osebno izpoved 2016, ko sem prišel ven za prdlo oddelka, sem rekel, tle not mene več, no, ti videli, jaz tih tablet ne bom jedel. Po enem mesecu sem bil jaz, oziroma po dveh mesecih sem bil v vrhunski formi, na rekreaciji mi je skoraj noben ne mogel ustaviti. Ampak, zelo previdno sem šel dol, tle si pa zdaj poglejmo, mojo osebno izjavo na portalu zamisli.si iz leta 2016. Živjo, moje ime je Gidi Kozik. Jaz sem žrtev napačnega psihiatričnega zdravljenja. Moje izkušnje s psihiatrijo so 70 dni preživetih na psihiatričnih oddelkih. Bil sem 16 ur tudi zvezan s pasovi. Bil sem na psihiatričnih tabletih Abilify, Haldol, Risperdal, Aporin. Stranski učinki so bili poslabšanje spomina, spanje 16 ur na dan, bleda polt, suha koža, vodena sperma, slabša koncentracija, debelost, zmanjšanje kratkoročnega spomina, pa verjetno še kaj. V glavnem jaz sem stvari vzel v svojo roke in sem preštudiral, sem naredil raziskave, ker sem na svojem telesu čutil, da učinki teh tablet zelo škoduje mojemu telesu, in po srečnem naključju sem prišel do psihiatra, ki je objavil knjigo, kako prenehati jemati psihiatrične tablete, ki so bolj škodljive, kot se vi predstavljate. In sem v zahvalo doktorju Breginu iz Amerike za vas prevedel ta članek, strokovni, da si boste tudi vi lahko pomagali, kako prenehati jemati ta mamila, ki uničuje vaše življenje. Opisujemo tri stranske učinke in grozodejstva, tudi do 20 let vam lahko ti tableti skrajšajo vaše življenje. Tako da vas vabim, da si ogledate dokumentarni znanstveni prispevek doktora psihiatra Bregina, ki bo v priponki, kjer vam bom na voljo za vse informacije, ki sem jih do zdaj s svojim raziskovanjem odkril in se dokopal do njih. Meni so spremenile in rešile življenje in tudi vam ga bo verjetno branje te knjige spremenilo in seveda izboljšalo kvaliteto življenja. Moram pa povedati, da se dogaja izredna zloraba v psihiatričnih bolnišnicah z temi zdravili in v Sloveniji je ogroženih 500 tisoč življenj. 500 tisoč ljudi je na psihiatričnih tabletih zraven sodi tudi uspavala. Moja telefonska številka nova je 069 971 117. Ni nujno, da me boste dobili, ker mi precej blokirajo zadeve. Jaz se borim za temi zadevami že 12 let in sem jim velik trn v peti. Zato poskušajo tudi za blokadami komunikacij. Zdaj bi vam povedal še, s kakšnim sodnim spisom, s katerim stavkom so mene zaprli noter. Izvedenka dr. Rajka Stavrevič je povedala, policija, to je hetero anamneza, noter so napisali noter bajke, balalajke, spise, domišljijske spise pišejo, osodne spise, in ti sodijo v pidžami na zaprtem oddelku brez prič.
In potem napišejo recimo takole. Policijo so klicali iz osnovne šole, ker je govoril in žalil, od neke ženske v vasi je zahteval, da mu umije noge, kot da je Kristus. To je popolnoma izmišljotina, ta ženska sploh ni bila nikjer pričala, ampak to vam samo pokažem, na kakšen način oni delajo sodne spise, da te zaprejo noter. Po 39. členu zakona o duševnem zdravju. Zdaj, da ne bom preveč jaz govoril, si poglejmo doktorja Bregina, da boste videli, ne vam doktor pove, kako so to škodljive zadeve. In vse, kar morate narediti v življenju, zadnja, nikoli vam ne sme priti na misel, da bi kogarkoli spravili na psihiatrijo, da mu boste tam pomagali. Več mu boste pomagali, če boste molili. Vam bom potem razložil, zakaj. Poglejmo si zdaj doktorja Bregina. Da je doktor Bregin mrskom odprl oči, več si pa dajte res pogledati, on je ogromen prispevko naredil na YouTube-u in je meni rešil življenje. Da sem se lahko oprl na nekoga, ki na Sloveniji se nisem imel na koga pred. Niti na mamo, niti na očeta, niti na brata, niti na soseda. Vsi so bili za zdravniki. In jaz in moja vera v duha pravičnosti v Boga me je rešila in me vodila, da sem prišel do rešitev. Gremo zdaj naprej na zakon o psihiatričnem zdravljenju, 39. člen, na katerega se sklicujejo, da ljudi prisilno odvedejo. Ja, pa najlepo. Vsi lepo pozdravljeni, vidim, da je so vaše pričakovanja zelo velika, ne glede. Prisilno vas privede na psihiatrijo po 39. členu, trije odstavki so. Zdravljenje osebe v oddelkih pod posebnim nadzorom brez njene privolitve je dopustno, če so izpolnjeni vsi naslednji pogoji, trije so. Če ogroža svoje življenje ali življenje drugih, ali če huje ogroža svoje zdravje ali zdravje drugih, ali povzroča hudo premožensko škodo sebi ali drugim. Če je ogrožanje iz prejšnje ali ne je posledica duševne motnje, zaradi katere ima oseba hudo moteno presojo realnosti in sposobnost obladovanja svoje ravnanje. In tretji, če naveden vzrok in ogrožanje iz prve in druge ali ne je tega odstavka ni mogoče odvrniti z drugimi oblikami pomočmi. Vklepajo zdravljenje na psihiatrični bolnici izven oddelka pod posebnim nadzorom z ambulantnim zdravljenjem ali z nadzorovano obravnavo. Ta 39. člen oni zlorabljajo po dolgem in počes. Imajo tudi kritje policije, da če pokličejo policijo, mora policija posredovati pri prisilni privedbi. In oni te peljajo na zaprti oddelek 180 po avtocesti. Za lažno izjavo smo bili lanski tvorovniku Dobravec. Sin ne bi jo udaril po glavi, ker je bila čista laž, ker sploh ni imel nobene poškodbe. Ta posnetek ima že 5000 ogledov na YouTube, si pogledajte. Narodovni vrtičkar. Na kakšen način smo jih mi ujeli pri delu, kako zapijajo ljudi noter, ki imajo zelo veliko sposobnost dojemanja duhovnih stvari in na to se vidi na gama žarkih ali na beta žarkih. Zdaj ne vem točno, mislim, da so beta. Beta valovi. In oni, ko posnamejo človeka, ki ima zelo nizko frekvenco beta-valov, vejo, da je duhovno zelo dvignen človek in taki ljudi zapirajo na psihiatrijo. Še moja Luna je pritrdila za kihanjem, da je to res. Mislim, da so beta-žarki, ja, od 8 do 4 do 8 hercov, so ljudje, ki so duhovno zelo povezani z stvarnikom zemlje. Na psihiatrije so pa črni magi, doktori čarovništva, vuduja, ki pobirajo kri pacijentom v pijamah za rešetkami na zaprtih oddelkih in potem profesionalni čarovniki delajo vudu, magijo nad temi zaprtimi ljudmi in dajo jim haldol, po katerih imajo ljudje more, zato ker je noter demon, ker je farmakija. No, to je psihiatrija v Sloveniji. Največja mučilnica možna. Zapor je mala šala. Če greš v zapor, si ne dopustil. Psihiatrija je pa največja možna duševno telesna mučilnica z kemično lobotomijo. Kemična lobotomija. Gremo zdaj naprej še do naslednjega posnetka Iluminati psihiatrija v Sloveniji.
ko je bil članek Boj za duše v reviji Mladina, Vesna Švab, zelo aktivna iluminatska psihiatrinja Moste Polje, je naredila članek in notri nekaj grozljivih podatkov. Prejšnji teden v petek so izdali Mladina tole revijo. Na prvi strani je ena grozljiva slika. Govori pa o psihiatriji v Sloveniji in blokadi psihoterapevtov v Sloveniji. Ne? Že 13 let je zakon v predalu. Zdaj, zagovornica institucionalizirane obravnave psihičnih težav ali duševnih težav, bolje rečeno, je seveda tale tajna agentka obveščevalne službe, ki izvaja na psihiatriji Mind Control Ultra, o tem vam bo več povedal Dejan Avsec, Sebastian Avsec iz Novega mesta Krka 1, ima svoj blog. Tole je pa psihiatrinja Vesna Švab. Zdaj tako, ne? Psihoterapije v slovenski psihiatriji, psihiatričnih bolnicah ni. Ni. Ki sem bil jaz noter, trikrat, kot politični zapornik. Slovenska psihiatrija deluje po sistemu Stasi metode, Stasi, vzhodno-nemška obveščevalna služba. Tam izvajajo kemično lobotomijo z Abilifyjem, potem izvajajo neplodnost z Risperdalom, izvajajo nočne more s Haldolom, a Apaurin je še najbolj nedolžna stvar, ki te uspava. Skratka, vse psihiatrične tablete imajo 30 do 50 stranskih učinkov in te naredijo vegeto. Da je pa psihiatrija politični zapor. Bom pa jaz pričal na sodišču pred celim svetom, ker sem bil jaz zaprt 2015 z lažnimi obtožbami. Skupaj z veleposlanikom Petrom Rebrcem, tudi z lažnimi obtožbami. Skupaj z doktorjem strojništva Klemnom Oblakom. Skupaj z bivšim policistom Paničem iz Stražišča in še enim osebnim varnostnikom Kučana. Skratka, visoko inteligentna druščina je bila na zaprtem oddelku psihiatrije. In to, kar se v Sloveniji dogaja na psihiatriji, si je prvoščil Mengele v Auschwitzu. In tam ni psihoterapije. Tam se izvaja kemična terapija. In terapije pa sploh ni, ker tera je zemlja in dela na zemlji tam ni. Kljub temu, da sem jim predlagal, da ne naredijo vrtičke za sproščanje, takrat je bil še Perne, ne? Perne, direktor, zdaj je Branko Brinšek. Branko Brinšku sem poslal po mailu, da ima polovica pacijentov političnih zapornikov noter, seveda mi ni odgovoril, ker nima jajc. Skratka, od 2008 do 2015 se je povečalo poraba zdravil proti duševnim motnjam, res, ja, duševne motnje so to, nimajo pojma, kva je duša. 73%, pa 277 ljudi na leto umre za samomorje. No, to so umori obveščevalnih služb in v kombinaciji z psihiatričnimi tabletami. Dr. Bregin iz Amerike je to dobro raziskal. Imate filmček na YouTube, psihiatrične tablete so bolj škodljive, kot ste si vi kdajkoli mislili. YouTube kanal Gidi Kozjek. Skratka, moj osebni zdravnik Žmitak iz Begun bo kazensko preganjan zaradi zločina nad človečnostjo. In verjetno tudi tale Vesna Švab, njo bo verjetno preganjal Sebastian Avsec, ki je bil žrtev njenih spletk in težke manipulacije
Mind Control Ultra je program, kjer upravljajo z možgani, z raznimi skritimi tehnologijami obveščevalnih služb in s kemičnimi strupi. Bejšte ven iz vseh psihiatrij. Zdaj, 700 tisoč ljudi so dali na psihiatrične tablete, to se pravi, da je ena tretjina Slovencev kar naenkrat norih, ali kaj. Izvaja se genocid, rodomor na psihiatriji. 22 tisoč ljudi so zaprli na psihiatrije. V Nemčiji ni niti enega zaprtega, tam so to drugače organizirali, tisti, ki ima kakšnekoli težave. Duševno stisko zaradi zblojnega in pokvarjenega sveta. Na psihiatriji so več ali manj poškodovani ljudje zaradi pokvarjene družbe in tam jih še dodatno uničujejo. Tako da, poglej, tle piše, dosti krat je tudi potrebna kombinacija zdravil in psihoterapije. Psihoterapije na psihiatrini. Tam se izvaja tabletkanje, pa sprehodi, malo športa, ping-pong, ročne aktivnosti, kot je, ne, štrikanje, izdelava raznih usnjenih stvari, glinene, zadeve. Pa seveda najprej naredijo analizo tvojega stanja za sliko, ki jo narediš. In tem oni gledajo to sliko in ugotavljajo tvoje duševno stanje. Skratka, če prijete v roke psihiatrom, boste zelo težko vam prišli, ker so vsi te opijati psihiatrične tablete narejene na opiju in po enem tednu si odvisen od teh tablet. In boh ne daj, da ti nehaš to jemati. Z danes na jutri, ker boš doživel tak delirij, kot sem ga jaz in sem vam priča, 5 dni boste imeli tako krizo, da boste mislili, da je konec sveta. Tako da, ko boste šli dol iz teh tablet, morate zmanjšovati po pol miligrama na teden in zraven jaz sem koristil potem konoplo, ne priporočam to vsem, to morate sami vedeti, če vam ustreza, vsi ne prinesejo konople. Več vam bomo pa povedali takrat, ko bomo sesuli tele bandite na psihiatriji, ker bojo kazenske ovadbe deževale po tekočem traku. Vsa čast Barbki Špruk, ki je začela z razkrivanjem psihiatričnih zločinov, ampak za temi psihiatričnimi zločini se skriva Slovenska obveščevalna služba. In oni izvajajo prikrito tehnologijo mučenja za mikrovalovi in to izvajajo iluminati po iluminati kart, ki vam jo bom pa prepel zraven na osnovno stran. Tako da jaz sem bil žrtev iluminatijev trikrat, prič imam dovolj, tudi na fakulteti za šport, ker sem 10 dni potem, ko sem prišel ven iz zaprtega oddelka, diplomiral na fakulteti za šport za oceno 10. Moji mentori so bili Oblak, Marko Šibila, pa še en možakar, ki se ga zelo ne spomnim, za rokomet je bil. Skratka, psihiatriji so dnevi šteti in te zločince bomo zaprli kar za nekaj časa. Žmitak, ti si pečenka. Ajde, živjo. Prav 2019 sem to posnel, ko je bila prava gonja za menoj in so se vozili plačanci za mojem avtomobilu po celi Sloveniji. Naredil sem 26 tisoč kilometrov in 6 lokacij so me pregnali. Obveščevalna služba izvaja MK Ultra nad določenimi žrtvami. To je Mind Control Ultra z elektromagnetnim sevanjem. Postajajo programi Voice to Skull, Voice of God, Psychotronic Weapon, in še marsikaj drugega, to vse obstaja na YouTube, zelo dobro dokumentirano. Oni imajo frekvenčno mašino, kjer vam lahko v glavo sprožajo frekvence ljubosumja, jeze, strahu, depresije, česarkoli. To je delal Jose
Jose Delgado v 70-ih letih na psihiatričnih pacijentih v Ameriki. In od takrat naprej so to delali, so delali te preiskave, so delali takrat na LSD-ju in so v bistvu videli, kateri občutki se sprožajo, zraven so pa merili možgansko valovanje in so v bistvu dobili skalo, katero čustvo ima katero frekvenco. In ti lahko danes čustvo uravnavaš z tabletami ali z elektromagnetnim frekvenčnim sevalnikom, ki je pa v bistvu ena pištola, ki jo lahko dobiš zelo poceni. In to je v sosednjem stanovanju in žrtve so ponovadi tisti, ki živijo sami. Ali pa so zelo inteligentni. To, kdo ste vedeli, to obveščevalna služba ima. Kdo vodi sodstvo in psihiatrijo ter policijo 2010? Zdaj vam bom povedal, takrat je bila LDS Katarina Kresal, ministrica za notranje zadeve, policija. Sodstvo je prevzel Aleš Zalar, LDS. Njegov brat je prevzel psihiatrično bolnico Polje. Golobičev kandidat je bil pa direktor psihiatrične bolnice Begunje. Se pravi, vse pokriva LDS. In zato gre tako gladko skozi sodišče, da ti sodno odločbo, mi smo lanskrat se pritožili za Veroniko Dobravec, dobili pritožbo na višjem sodišču, ampak ta pritožba je bila odobrena 21. dan. Se pravi, 21 dni si noter in pa 21 dni si ti že uničen. Tako da ne si prvoša, da boste prišli na psihiatrijo. Bog pomaga je to zadeva. Tako. Voice of God pomeni, da ti v glavo pošiljajo misli, ti si Bog, skoči iz balkona, poletel boš kot ptica. To je ta tehnologija, ko ne veš, čigave so misli. Zato, če ne boste vsak dan v osebnem, zasebnem odnosu z Bogom najvišjim, se posvetovali, kaj je vaša naloga duše na zemlji. Boste imeli opravka z hudičem. Če se ne boste z Bogom povezali, boste imeli opravka z hudičem. Taki časi so. Ne prideš ven preko v 14 dneh iz psihiatrije, oziroma v konkretnem primeru je bilo to, ona je imela 17 dni noter odločbo in je prišla ven, iz višjega sodišča je prišlo pa 21. Že 4 dni je bilo doma. Tako deluje LDS, sodstvo, psihiatrija, policija v Sloveniji. Štas je totalen. Zdaj pa še zdravilo za vas. Če boste imeli kakšne težave doma z otroci, vzemite jim pametne telefone. Sezujte jih, naj hodijo bosi. To je prava terapija, da imajo stik z zemljo. Slana voda pomaga, mrzla voda pomaga. Ognjišče pomaga, gledanje v ogen, to je vse terapija. Veter pomaga v hribih. Danes je tehnologija tako močna, da prek pametnih telefonov vam lahko pošljajo demona. In sve je to zadnje tudi obveščevalna služba. Prek pametnih televizij vam pošljajo demona. Prek računalnika vam pošljajo demona. Urok vam naredijo na otroka, na obleko, na predmet, ki so vam ga podarili. To so vse demonske zadeve. In zaradi tega vas bojo pošiljali na psihiatrijo. A vidite, da se morate z Bogom povezati. Ne bo šlo drugače. Vse je magija in tehnika, je rekel Trstenjak. Anton? Anton Trstenjak je rekel, da je magija tehnika in tehnika magija. To znanje boste rabili, zato ker gre danes samo še za kraj duše. In v cepivu AstraZeneca je bila noter sestavina luciferin. Zakaj so dali to ime? Zato, da je bila magija narejena na tem cepivu. In vsi, ki so vzeli cepivo AstraZeneca, so dobili vase demona. In zato so duhovniku prepovedali lansko leto, da izganja demone. In prišla bo naslednjo cepilno sredstvo za monkeypox. In spet boste imeli napade demonov. Zakaj se je psihiatrija lanskrat pojavila pred lanskem, da bo pomagala pri psihičnih travmah? Zato, ker lovijo duše na psihiatrijo. Pejte pogledati na psihiatrijo v Polje, pa pogledajte odzune skulpture demonske, sami portali za demone. Tlele imamo enega našega brata, Neđa Dalovića, ki je bil zdaj 2 meseca notri zaprt, zato ker je v 1:30 ponoči klical za kršenje reda in miru in so prišli v njegovo stanovanje in se ga odpeljali na zaprti oddelek, brez sodnega naloga. Jaz sem zaključil te zadeve, se pravi molite, rešitve vam moramo povedati.
terapije so te štiri, ne? Ogen, voda, zrak, zemlja. Obvezno bosi. Sezujte jih, bosi pa rosi, povzemite telefone. Jejte kakšne, kakšne cvetlice. Vse cvetlice od zelenjave, ki grejo v seme. Drobnjak, solata, brokoli, rukola, repa, zelje. Vse, kar gre v cvet, ti cvetovi so finejšega duha. In zelo dobro vplivajo na, na duha v, v duši. Ko sem jaz doktorju Brinšku, Branko Brinšek, ki je bil takrat še predstojnik za psihiatrijo v Begunjah, zdaj je direktor, mi je pomagal tega breganja nekaj strokovnih stankov prevajati. Rekel, ja, njega da itak noben resno ne jemlje. Sekel, vsega še bodo. Sekel, zakaj ne uporabljate baldrijanovih kapljic, melise, kamilc za znemirjene ljudi? Prav ne smemo. A vi zastopite, da je farmacija ugrabljena, oziroma psihiatrija ugrabljena od političnih farmacijskih mafij. Nikako ne smete poslati svojega otroka ali sorodnika na psihiatrijo. No, to je glisko, kot bi ga poslali pred strelski zid. Oziroma vam boste dobili vegeto. In sam Bog ga bo lahko rešil, da bo prišel nazaj, na, ali pa sploh ne bo prišel. Pejte si pogledati v Hrastovc, zadnja postaja psihiatričnih zapornikov. Vsak mesec jih pet umre tam. Noben ne prideže ven. Se pravi, ogen, gledajte, ogen vas bo pomiril. Sezujte se, hodite, bote povezani z zemljo. Mrzla voda, izganja demone, preverjeno. Če ga boste vrgali v talmun, oziroma z mrzlo vodo polili, bo demon šel ven. Slana voda je tudi kar dosti dobra, ampak predvsem pa molitev, da boste dobili prave napotke od duha, kaj narediti. Zdaj, da navate misli, da nakladam, jaz se s tem ukvarjam že 12 let. Povedal sem še en film, ki je zelo pomemben. Tihi holokaust tudi v Sloveniji, ko sem odkril žvižgača v Ameriki, ki je uporabljal to tehnologijo za obveščevalno službo, ki so napadali posameznike visoko inteligentne. Si ga poglejte, dajte si ga shraniti. Originalni slov je Silent Holocaust, Whistleblower Testimony. Je narodovni vrtičkar, 4500 gledoma je 1 uro 15 minut, da boste vedeli, kaj je obveščevalna služba uporabila in kako se življajo tudi v Sloveniji nad ljudmi. Sem jim poslal zdaj vsem na link. Vsi ste dobili link, ni časa za gledati tegale, ker je res dolg, 1 uro 15. Jaz sem v bistvu zadeve kar dosti zaključil. Tisti, ki pa že imate zdaj svoje sorodniki na psihiatriji, obvezno dobite zraven papir od tistih tablet, ki jih vaš otrok jemlje. Vse tole, kar je oranžno počrtano, so stranski učinki. Preberte vse, preberte sestavine, vsako sestavino posebej, tudi če je zakodirano, vtipkajte v internet in v angleščini razišče, kaj vse škoduje. V Sloveniji ne boste zvedeli nič, v angleščini boste zvedeli vse. Skrajšana verzija pomoči za vas, ta knjiga, Jakob Lorber, vam bo rešila življenje. Ko ne boste več vedeli, kam se obrniti, vzemite tole. Zakaj? Zato, ker je Jakob Lorber pisal po nareku samega Jezusa 20.000 strani 24 let. In je to veliko razodetje. In noter je opisan, kaj je Jezus počel dejansko 3 leta. 10-krat več stvari je noter opisanih kot v Bibliji. In prav ta četrta knjiga je namenjena za vzgojo kraljev. Vi ne veste, da je bil Jezus Kristus osebni prijatelj od Cirenija. Cirene je bil brat od Avgusta. Avgust je bil takrat vodja rimskega imperija. In njegov brat je bil tudi Kornelij, ki je bil v Betlehemu odgovoren za štetje otrok, ki je bil Jezus majhen. In Cireniju, brat od Avgusta, je Jezus rešil dveh hčerki, obudil od mrtvih, ki jih 17 let ni videl. In še podobne take zgodbe so noter. In prišli so iz Nup modreci, in prišli so iz Perzije modreci, vse v Cezarejo Filipijo. In tam jih je vzgajal, v treh nočeh, v treh dneh, v enem tednu vse. To je v tej četrti knjigi, to knjigo dobite v založbi Aura. Ko vam bo zmanjkalo rešitev oziroma odgovorov, si kupite to knjigo. Takole, Bog vas blagoslovil, mogel sem vam to povedati, pride novo cepivo, monkeypox, zraven bo psihiatrija,
in kradli bojo duše. Pripravite se. Evo, hvala vam. Težka tema je bila, ampak 700 tisoč ljudi je na psihijatričnih tabletih, uspavalih, pomirjevalih. Sem sodil tudi tablete za otroke, hiperaktivnost. Zakaj nobeno staršo ne pogleda te stranske učinke? Zakaj ne pogleda sestavin? Ne zaupati. Zaupajte svojemu duhu, intuiciji. Blagoslov, lepo se imejte.